sem seveda na voljo. Zdaj pa bi prišel na današnjo odločitev Luksemburškega sodišča, ki je odločalo o tem, ali je pristojno za obravnavo naše tožbe zoper Hrvaško glede kršitve evropskega pravnega reda ali ni pristojno. Zdaj lahko rečem, da imam glede tega nekoliko mešane občutke, kajti po eni strani se je sodišče žal razglasilo za nepristojno. To pomeni, da o vsebini zadeve o kršitvi evropskega pravnega reda ne bo odločalo. Mi še vedno menimo, da Hrvaška krši evropski pravni red za škodljivimi posledicami za Slovenijo, vendar pa zdaj seveda tudi ta evropska institucija o tem ne želi sprejeti odločitve. Tako da tukaj pravzaprav ostajamo na sedanji situaciji. Po drugi strani pa smo dosegli tukaj nek zelo pomemben cilj. Namreč kljub temu, da odločbo sodišča še proučujemo in kljub temu, da je odločba v navedenem vidiku postopkovna, torej ni odločala o vsebini kršitve evropskega pravnega reda, pa se je sodišče saj v svoji izjavi za medije, v sporočilu za medije, ki ga imam tukaj, zelo jasno izreklo in verjamem, da je to sporočilo verodostojen odraz vsebine odločbe, se je zelo jasno izreklo o tem, kaj meni o arbitražni odločbi, ki je bila pravzaprav nek posredni povod za to našo tožbo. In moram izraziti veliko zadovoljstvo na tem, kar je sodišče ugotovilo, kajti izrecno je pritrdilo temu, kar ves čas Slovenija zatrjuje in čemer pravzaprav nobena druga država ne oporeka, da arbitražna odločba velja, je zavezujoča in jo morata obe državi izpolniti. Naj preberem, kaj je zapisano v izjavi za medije. Sodišče je tako napisalo, da morata v skladu z arbitražnim sporazumom pogodbenici tega sporazuma storiti vse potrebno za izvršitev arbitražne odločbe. Storiti vse potrebno za izvršitev arbitražne odločbe, ter kasneje seveda navedlo tudi to, da je meja med Slovenijo in Hrvaško določena z arbitražno določbo. To je še en dokaz in to dokaz najvišjega sodišča v Evropski uniji, najvišje pravne instance, da je imela Slovenija vse skozi še kako prav, da tudi Hrvaška mora implementirati, torej izvršiti arbitražno odločbo, storiti torej to, kar je Slovenija na svoji strani po svojih močeh že v celoti naredila, seveda pa ni mogla v tistem delu to storiti, kjer je zato potrebno sodelovanje Hrvaške, to pomeni predvsem na kopno. Gre torej za to, da ta postopkovna odločba, ki pomeni zgolj to, da seveda sodišče ne bo presojalo kršitve evropskega pravnega reda, kar obžalujemo. Po drugi strani prinaša zelo pomembno pravno spoznanje tudi iz te instance, kot sem rekel, da je torej arbitražna odločba tudi za Hrvaško še kako zavezujoča in da jo mora implementirati. Naj povem, da obžalujem to, da pravzaprav sodišče ni zbralo dovolj, jaz bi rekel temu poguma, podobno kot predtem ne Evropska komisija, da bi odločilo o pomembnem vprašanju, ki zadeva evropsko pravno ureditev. Ne pozabimo, arbitražni sporazum je sopodpisala tudi Evropska unija, ki je skrbnica tega procesa, tega sporazuma in s tem tudi izvršitve te končne arbitražne odločbe, ki zavezuje obe državi. To pomeni neko defenzivno držo glede tako pomembne stvari, kot je vladavina prava, kot so evropska pravna pravila, evropski pravni red, pa tudi mednarodno pravo. In seveda upam, da to ne bo postala neka prevladujoča praksa, kajti to bi potem pomenilo, da ko gre za vprašanje vladavine prava, evropske institucije zavzemajo neko defenzivno držo. Vsekakor pa sodišče je izkazalo v svoji obrazložitvi, ki jo seveda še preučujemo, ampak ki je povzeta tudi v tej izjavi za medije, zelo jasno stališče glede arbitraže, glede zavezujoče arbitražne odločbe in glede tega, kot sem rekel, da je treba, da tako Hrvaška kot Slovenija to že storila, izvršita to arbitražno odločbo in da je meja med obema državama določena. Na tej točki se bom ustavil in če so kakšna vprašanja, na njih odgovoril.
Prosim. Kako komentirate prvo reakcijo gospoda Plenkoviča? On pravi, to je pravzaprav pravna zmaga Hrvaške in pobila dvostranskim govorom. Torej, gospod Plenković, kaj pa če drugega reč? Ne? Pravne zmage Hrvaške tu ni. Na nek način v tistem postopkovnem delu, ko je sodišče reklo, ne bomo odločali o kršitvi evropskega pravnega reda, so morda lahko Hrvati zadovoljni samo zato, ker bi po moji oceni sodišče zagotovo ugotovilo, da krši evropski pravni red, če bi šli v meritorno, v vsebinsko odločanje, pa so se opredelili torej sodniki za nepristojne. Ampak to ni nobena zmaga, to tudi kaže odnos do vladavine prava, ki ga izkazuje sosednja država in njen predsednik vlade in to obžalujem. Po drugi strani pa je to zmaga za to, kar ves čas govorimo, za pravo. Ta sodba je zmaga za tisto pravno stališče, ki je edino verodostojno in to je, da je treba arbitražno odločbo kot del zavezujočega mednarodnega prava spoštovati. In seveda zdaj gospod Plenković preusmerja pozornost na ta del, ki je zanj, bi rekel, nekoliko razbremenilen, ker ni sodišče ugotovilo, da krši tudi evropski pravni red, kar bi po mojem zagotovo ugotovilo, če bi šlo to razsojanje. Namenoma pa seveda ignorira ta del, ki je zelo jasno zapisan in na katerega bomo Hrvaško spomnili vsak teden, vsak mesec, če bo treba ponovno, da mora tudi po opredelitvi, po stališču najvišje sodne instance v Evropski uniji spoštovati mednarodno pravo, spoštovati zavezujočo odločbo arbitražnega tribunala in da je meja določena. In nobena akrobacija Hrvaške strani tega dejstva, ki je tu zapisano, tu, v tej izjavi, ne more spremeniti. In te zadeve so končno črno na belem zapisane in verjamem, da bo tudi Hrvaška stran postopno spoznala, da se je treba obnašati bolj evropsko, bolj konstruktivno in predvsem skladu s pravom. Reakcijo gospoda Plenkoviča, ali so danes možnosti za za celostno uveljavitev arbitražne razsodbe večje ali manjše, da se predložitve odložbe? Verjetno v dejanskem smislu, ko govorimo o volji hrvaške vlade, vidimo, da te volje za implementacijo še ni. Ne pozabimo, mi smo na naši strani mejo, kot je odločilo arbitražno sodišče, uzakonili, jo v naravi pripoznali, tam, ker jo lahko nakopnimo, je treba še do neke mere seveda z neko mešano slovensko-hrvaško komisijo ugotoviti, vendar meja nesporno velja na morju, v osnovi je določena na kopnem, mi to priznavamo, mi smo vse našo pravno ureditev temu prilagodili, tudi na terenu zadeve urejamo s prebivalci. In zdaj seveda, ne, čeprav ta hip se še vedno Hrvaška temu upira, pa je prav ta odločitev, to stališče Luksemburškega sodišča, dodaten pritisk, zapisan pritisk, verodostojen pravni pritisk na Hrvaško, da le končno spozna, da bo morala nekega dne se ukloniti pač mednarodnemu pravu, arbitražni odločbi in tudi neki kulturi dobrososedskega delovanja, ki jo sicer s Hrvaško gojimo, vendar pa v tem delu žal opažamo, da na njihovi strani ni volje, da bi jo udejanjali tudi preko spoštovanja vladavine prava. Tako da, ponavljam, Slovenija mora biti tu potrpežljiva, pravo je na naši strani, meja je določena, mi smo jo zakonili, mi zadeve izvajamo, ni nobenega razloga za kakršnokoli vznemirjanje, za kakršnokoli hitenje, moramo pa vztrajno vršiti pravni pritisk in tudi verjamem, da bo prihodna vlada iskala politične poti, da pravzaprav sporoča hrvaški strani, pa tudi mora biti komu drugemu, da smo zdaj v situaciji, ko je končno nastopil čas, da se spoštuje arbitražna odločba. Ja. Koliko nas je ta tožba do sedaj stala? Torej vse od priprave tožbe pa do danes? Točnega podatka o stroških nimam, govori se nekje okoli 300 tisoč do 400 tisoč evrov, ampak nekaj vam povem. Mislim, da bi Slovenija, vlada, tudi državni zbor, ki je podprl to tožbo, ne, cela vlada je stala za to tožbo, da bi bili vsi pripravljeni, verjamem, tudi državljanke in državljani, plačati še nekajkrat več za to stališče, ki smo ga dobili od sodišča. Za stališče, da meja je določena in da morata obe strani, torej predvsem Hrvaška, ker mi smo to že večinoma naredili, izvršiti arbitražno odločbo.
Tukaj mislim, da smo plačali banalno ceno za stroške za tako pomembno pravno ugotovitev. Tako. Hvala.